Vulkanizerji imajo v teh dneh precej več dela kot običajno, saj se mnogi odločajo za menjavo pneumatik v zadnjem hipu. Profil zimske gume, da je ta še varna, mora biti najmanj 3 mm. Za lastno uporabo je zelo dobro, da so gume stare tam do 4 leta stare zimske gume. Ne. Nova guma ima zelo dobro lastnosti, ker je zelo mehka. Ne. Starejša guma pa nima dost prožnosti v sebi in je zelo trda in drsi po cesti. Cena in kakovost pneumatike gresta z roko v roki, poudarjajo vulkanizerji. Tiste avte recimo so veliko bolj zmogljivejši in recimo imajo veliko boljše zavorne sisteme in veliko močnejše motorje, zato je dobro, da je veliko bolj premium in recimo na novejše avtomobile daje dost premium gume, kvalitetne. Mnogi pa prisegajo na cenejše pneumatike, a še vedno z zadovoljivimi voznimi lastnostmi. Po najcenejših, denimo kitajskih, pri njih ne povprašujejo več, dodaja Kovačič, saj po enem letu postanejo nevarne. Te bom dal stran, so 4 let stare. To je že kar čas zamenjavo, ne? Ja, zaradi varnost. Raje odštejete malo več denarja, sigurno, ali... Sigurno, če so stare gume, trde gume, lahko grem... Onda gre i auto, i vse. Kot pravi, na vsake 4 leta odštejo okvirno 400 evrov za vse 4 pneumatike. Od 15. novembra bodo sicer policisti preverjali opremljenost vozil s predpisano zimsko opremo. Zaradi neprimerne zimske opreme se namreč med močnim sneženjem ali poledico, ko prihaja do številnih zdrsov, najpogosteje zaradi tovornjakov, zgodi največ prometnih nesreč.